Ma mi daš ti umrla? Ok. A je to za vedno? Ja, za vedno. A tudi, ko boš umrla? Ja, ja, tudi, ko bom umrla, veš kaj naredila? Yes! Ja! Ok! Zdravo! Živjo! Mi smo Bipop! In to je Mamin Life! Opozorilo ne. Jaz mislim, da ko se odločiš tak sam per sebi za otroka, se moraš sam prepustiti temu doživetju, skočiti v vodo in splavati. In je vse bo ok. Ja. Tudi če misliš, da ne bo, bo. Bo, ja. Verjetno boš mislila, da ne bo. Itak da bo. Ampak bo. Jaz nimam neuspeha kot mama. Ampak ne vem, mislim, nočem razmišljati o tem, ker pol bi se lahko sam zapletla v te neke miselne kroge, ki pa pač ne vodijo nikamor. Tako da boljš se mi zdi, da se osredotočiš, tudi če spoznaš kakšno napako, ki si jo naredil, da jo prepoznaš, pa pol rečeš, da je bila fajna lekcija in si se kaj iz tega naučil. V bistvu, ne prvno rekla, da je to neuspeh, ampak zadnjič mi je dala misliti moja starejša hči, 12-letna, ki je ta mala, ki imam 6-letnico in 12-letnico, ko sem nekaj popustila mlajši in mi je rekla ta velika, mami, če ješ to zdaj naredila, bo skozi izkoriščena z jokom. In ko ti to otrok reče, si kar tist... Ja, dobro, dobro, ja. Ne morem reči, da je bila zlobna stvar, je bila pa zagotovo nenavadna, ker je imela eno obdobje, ko me non-stop sprašvala, kdaj bom umrla. Mami, kdaj boš ti umrla? Okej. In imela je tako obdobje, ko so mimo jedoči pač šli, mimo nas, in je rekla, mami, kdaj bo ta stric umrl? Tako da imeli smo odkar nekaj časa na pogovore o smrti, ampak pol je to minil, tako da je. Meni je bila, lahko rečem, najbolj zlobna stvar, ki so mi jo rekli, preden sem imela otroka oziroma, ko sem zanosila, no, zdaj se bo pa vse, mislim, zdaj to grdo, zdaj se bo pa vse zaključilo, zdaj pa ne bo več časa za druge stvari. A, ste imeli narobe. Ja, mogoče podobno svet je tisti, sej boš videla, ko boš ti mama, ne? To tudi mogoče mi kdaj pol uporabimo prkaj. Čeprav to je res, ne? Ja, res je. Dokler nisi mama, ne moreš vedeti. Ja. Da, res mogoče v praksi to včasih težko, no, ampak vdihen, preden odreagiraš. No, meni mi ni mogoče povedal, da je tukaj sicer lepo slišati besedo mama iz ust otrok, ampak pol konci dneva, ja, ko jo pa tukaj slišiš, ne, pa pol že res konc dneva, okej, ne, že pol okoli 8 zvečer rečem, ja, mami tukaj, ja, ki me že tukaj bombardirajo, ja, tako da to mogoče, ja, velikrat bo slišati mami. Ni več čokolade. Ja, res! Zdaj bom spet malo tako po svoje povedala, samo je to res. Jaz ful zagovarjam to, da se otrokom ne smemo lagati. Ker sem tudi... Tudi za čokolado? Ja, ne, zato ker, a veš, časih starši naredimo tako, ne vem, mami je šla pa tja, pa pride čez 2 ure in pol ne pride in pol se mi zdi, da lahko otrok ful neko travmo zaradi tega doživi. Povej mu po resnici, tak pač je, moraš se s tem prijazniti in gremo naprej. Se mi zdi, da vedno ta iskrenost vedno najde. Ampak vedno pa so neke male leži. Ja, to male leži pri čokoladicah. Tu sem predvsem mislala na te. Ker ti karite lahko zdaj si sveti. Ja, ne, mislila sem na te vzgojne, no, veš, ko gre babici, ne vem, pa pol, ne. Jaz sem si kar všeč dobro. Mislim, zdaj v tem trenutku, no. Mislim, jaz zase zmeri govorim,
da sem zorganizirana, čeprav partner se s tem ni ne bozi. Ja. Ampak otroc ful kopirajo starše in njihove navade in vidim zdaj pri starejših čerkih, da ve biti tako kar malo neorganizirana in jo glih zaradi tega pokritiziram, da te se zorganizirali, predvsem za šolo, ne? Tako da ja. Jaz si mogoče želim, da otja ne bi mogoče tako čustveno reagirala, kot jaz. A ja? Ja. Si mi videla v glavo? Ne, hodila sem za sebe, to reči, da včasih prehitro. Ja, no nekar to jaz tudi, ne, prehitro čustveno odreagiram na kakšno stvar, pa mogoče je dobro, da upoštevamo Alenkin na svet iz prejšnjega vprašanja, vdih, ja, izdih in pač potem odreagiramo. Sam včasih tudi ta vdih, izdih, ne. Ne, ampak temu se pol pač reče live. Mogoče glih to smrtjo, ko sem prej razlagala. To, da me vprašala, kdaj bom umrla. To mi je bil kratko malo šok od začetka. Pa ko me je to vsak dan sprašvala, sem videla, da je to neka faza. Odgovorila sem ji, da ne vem, kdaj bom umrla in potem me je vprašala, kdaj bo ona umrla in sem pač rekla, da ne vemo, ne. Zdaj sem si dala nov tatu, ne. To je O in srček v potja in pol srček kao for life, pa to. In me je to vprašala in je rekla, wow, tatu imaš? Ne, rekla je, wow, imaš tatu. Sem rekla, ja, a je to za vedno? Ja, za vedno. A tudi, ko boš umrla? Ja, tudi, ko bom umrla. In škaj naredila? Yes! Mene, kar me je pa v bistvu šokiralo, presenetlo, no, te neke drobne laži, recimo starejša hči, že ve imeti kako, ne, ampak midva s Primožem Spartom. Veš ti kaj, midva sva pa že tukaj dala čez, ti pa naj, ne moč, bolj kar vidiš, ono. Ja, ja, ja. Ta mala pa tudi, ne, ker vem, da sem jo tudi enkrat pokregala, ker sem kako me res blazno domišljijo tebi naši otroci. Se fajn, in recimo, ja se hvala Bogu, ampak ko ti pove nekaj iz njenega zornega kota, ne pa tudi z tistega drugega, ga ni nujno, da je ona čist nedolžna. In ko smo jo pač dobili in na lep način so. Drama queen. Drama queen. Z D velikim. Veliki D. Fajn. Ko gledam moja najmlajšo, je pa ista, ko sem bila jaz, ko sem bila mala, kadar se mi je nekaj pokriven zgodil, tist, ko sem se, ko je bilo nekaj nefer, kadar sem se zjokala, sem čist pika starata. In je Flora čist isto in kadar se ji to zgodi, rečem, zdaj pa res je bilo, res je ona imela prav, naprimer, če je kak dvoboj med sestrami pa to, ne, in potem vidim, da, ker jo prizadane, tak, ne, tak, da res kar take flekece dobi in jaz sem bila ista, ja. To je bil Mami Life. Več se vidi, pa spremljajte na star ognjen. Zdaj vidimo.